Dobar dan, draga mladina. Danes bomo spregovorili o posledicah druge svetovne vojne. Druga svetovna vojna je globoko zarezala v zgodovino Evrope in tudi sveta nasploh. Terjala je ogromno število žrtev, domnevajo med 40 in 50 milijoni mrtvih je bilo zaradi druge svetovne vojne, veliko ljudi je bilo ranjenih, okoli 30 milijonov, veliko ljudi je bilo razseljenih, zaprtih, preganjanih. Vojno pustošenje je vladalo povsod, torej vsa Evropa je bila zelo prizadeta, sploh Nemčija in vzhodni del Evrope, večina mest je bilo prizadetih, porušenih, uničeni so bili ceste, železnice, skratka infrastruktura. V Evropi je vladalo hudo pomanjkanje in revščina. In Evropa je bila še kar nekaj let zelo zaznamovana s tem velikim pomanjkanjem. Blažile so ga sicer različne človekoljubne akcije, recimo Združenih narodov, organizacije OZN, pa ameriška pomoč v Evropo prihajala, pomoč Rdečega križa. Po drugi strani pa različne napetosti in sovraštva v Evropi kljub koncu vojne niso ponehali. Torej pojavljajo se različni spori, tudi poboji in spopadi in maščevanja zaradi tega, kar se je dogajalo med drugo svetovno vojno. Begunci in razseljeni po Evropi, ki jih je bilo na milijone, so se postopoma vračali v svoje kraje, na svoje domove, če so se sploh lahko vrnili. Mnogi se niti niso mogli vrniti, ker so bile meje spremenjene in ker so nekatera ljudstva enostavno preselili drugam. Ko so se vrnili na svoje porušene domove, so morali postopoma obnavljati vse. In to je terjalo seveda ogromno napora, ogromno časa in v tem času so ljudje živeli precej skromno. Borili so se seveda za svoje golo preživetje. Oglejmo si, kako so obračunali z vojnimi zločinci po koncu vojne. Pravzaprav je bilo to zelo različno od države do države. V vzhodnem delu Evrope, kjer so na oblast prišle komunistične stranke, torej komunistične vlade, so največkrat obračunali z njimi brez nekih sodnih procesov na hitro, to pomeni s poboji. Tako je bilo seveda tudi pri nas v Jugoslaviji. Po drugi strani pa so v zahodni Evropi ustanavljali različna vojaška sodišča. Najbolj znano tako sodišče in sojenje je bilo v Nürnbergu, v Nemčiji, na Bavarskem. To mesto so izbrali tudi zato, ker so ga nacisti imeli za središče svojega delovanja. V Nürnbergu so sodili nekaterim najvidnejšim nacističnim predstavnikom in jih obsodili na različne kazni, nekatere tudi na smrtne kazni. To, da trije največji zločinci nacistični so že prej naredili samomor. Tako kot vemo, je Hitler naredil samomor že tik pred koncem vojne, pa tudi Himmler in Goebbels, ki sta bila dva najtesnejša Hitlerjeva sodelavca, sta se raje ubila, kot da bi dočakala kazen. Mnogi nacistični in drugi zločinci vojni pa so našli v teh nemirnih časih način, kako se odtihotapiti iz Evrope in zatočišče so našli mnogi izmed teh v Južni Ameriki. Tja se je zatekel tudi recimo Adolf Eichmann, ki je bil odgovoren za koncentracijska taborišča v Nemčiji in njega so potem šele vrsto let kasneje našli izraelski specialci in ga odpeljali na sojenje v Izrael. V času ob koncu vojne pa so se države in narodi zavedali, da je potrebno nekaj narediti, da bi se bolj povezali in da ne bi prišlo še do kakšne take podobne vojne. Zato je nastala Organizacija Združenih narodov, ki ima sedež v New Yorku. Na začetku jo je ustanovilo 51 držav. Cilj Organizacije Združenih narodov je predvsem zagotavljati varnost in mir med različnimi državami, preprečiti različne spore, pospeševati sodelovanje, pomagati revnejšim državam in pa spodbujati spoštovanje človekovih pravic. Organizacijo Združenih narodov sestavlja več organov, zelo pomembna je generalna skupščina, v kateri so predstavniki vseh držav članic, pa sekretarjat oziroma tajništvo. Generalni sekretar oziroma tajnik je trenutno Portugalec Antonio Guterres. Zelo pomemben pa je varnostni svet, ki je sestavljen iz 10 držav, 5 je stalnih članic, to so
ZDA, Velika Britanija, Francija, Rusija in Kitajska, pet članic pa se menja. Omenimo tudi še mednarodno sodišče. Žal pa obdobje po drugi svetovni vojni pomeni tudi velik razkorak med dvema velikima silama, vele silama, to sta bili ZDA in Sovjetska zveza, o čemer bom govoril v enem od prihodnjih filmčkov. Želim vam veliko uspeha in bodite lepo. Srečno.